potem pa poskus Marka Popovica na srečanju prispeva po 6 točk. Popovic za 3, druga trojka Zlatoroga. Pri Hopsih pa je odigral vseh 10 samo Borseno. Raščani nadaljujejo. Zaradi kišče prošlega soigralca odkril se je Popovic, ki je potem vendarle prejel žogo, čeprav je bil tesno ob njem Ivan Držič, ki je prejel sedaj osebno napako. Seveda ni najbolj zadovoljen s tem Boštjan Kuhar, ki ga menja s kapetanom Urošom Godlerjem. Ta igralec pa v prvi četrtini ni uspel upisati ne točke, ne koša iz igre. Marko Popovic, njegova 9. točka. Že na začetku sezone so imeli v Laškem igralca iz Črne Gore, to je bil Petar Kosovac, ki se je potem gre za finalno tekmo pokala Helios Alpe Jadran. Torej, čeprav v borbi za obstanek na drugi strani v finalu mednarodnega. Je dosegel 19 točk, Devin Oliver 16, Taylor Battle pa 15, medtem pa prva trojka kapetana v svoji ekipi, to sem že povedal, Domen Lorbek je sedaj novi kapetan Olimpije, medtem ko bo očitno, kot vse kaže, zamenjal Američana Taylorja Betla. Tole pa v tistih točkah. Na 3 točkah pa je nezaustavljiv prilaž Rova Jordan Morgan, osebna napaka v napadu. Nekako se mi zdi, da Olimpija je sicer to njihov značilen proti napad. Polčas odhajate iz igre. Jordan Morgan, najboljši strelec pri 17 točkah in pa drugi najboljši strelec Olimpije, Gregor Hrovat, pri 10. Sedaj pa prva točka tudi za Marka Popoviča, ko ni metal za 3 točke. Prvi njegov prosti met danes uspešeno, sedaj tudi v drugo. Jordan Morgan pri 2 osebnih napakah bi Olimpiji. Popovic lepa podaja proti Milkoviču in timeout za Olimpijo. Potem, ko so na metu za 3 točke, to Marko Popovic seveda zadeva proti Raduloviču. Tam je na centarskem položaju sam ostal polutak. Tole je sedaj krasna akcija, lepa podaja zadnika na Eljub.